Dobrodošli u našem svetu. Skupaj otkrivamo svet že 7 let. Novinarji, ki jih poznate in veste, da jim lahko zaupate. Da lahko vi sami poveste, zakaj gre. Domačini, kot vidite, ponovno blokirajo cesto. Protikorupcijska komisija še preučuje zadevo. Se veste, denar ni vse, ponos je tisti, ki šteje. In ravno v tistem trenutku na most zapelje 6-tonski šolski avtobus. Kaj se je na deska premaknilo, Lika? Vajeni ste že, da ko pripravljamo zgodbe, teh ne olepšujemo. Povemo in predstavimo jih takšne, kot so. Ampak da začnemo pri umazanih podrobnostih, denar. Kaj pa tisti drobni tisk? Koliko nas bo to zares stalo? In preštel sem približno 6 rešilnih jopičev, tu je eden izmed njih. Pa si vi s to stolpnico postavljate svoj spomenik. Lahko date zdaj roko v ogen, da takrat pa bo. Ja, lahko. Nikoli ne ugibamo. Naše informacije so vedno točne. Gre za to, kaj naša politika počne z našim zdravjem in ta vprašanja bomo postavljali odgovornim. To je tako, kot da bi rekli, da ste obupali. Vlado boste sestavili? Sem prepričan, da jo bomo. Ko se vaš svet podre, skrbimo, da niste sami. Vedno se malo tudi izsiljuje, kar se tiče plač in teh zadev. Izsiljujemo tisto, kaj smo zaslužili. Kaj pa on izsiljuje? Stara sem 64 let in si nisem mislila, da bom na starost doživljala take stvari, ko jih danes doživljam. Zakaj ne bi, ne vem, na nek način zamrznili vseh teh primerov, dokler se ne odločite, ne, ali je zdaj treba spremeniti zakon ali ne? Naj vas nič ne skrbi, če ne morate povsod. Mi vam bomo posodili svoje oči in svoje ušesa. Ja, dober večer. Zdaj gre pa res za resno. Zdaj pa res lahko to rečem. Pričakovanje se tukaj že res nakopičilo. V tem trenutku ne vemo, če je, na primer, na tem koncu kakšen žrtev. Malce mi je kar nerodno, da smo vas morali pripeljati sem na ta mrzno polje, kjer je res hladno piha. In ker ste vsak dan z nami, potem veste, da je svet poln tudi dobrih zgodb. Dimiht in profit maksimiran volen. Genau, ja. Das ist nicht unser Ziel. Mein Ziel ist es, hier Arbeitsplätze zu schaffen. Je tu teh novih 270 delovnih mest? Še celo več. Ženske ste znane potem, da ko se nekaj odločite, bote to naredile. Za take eksotične živali je sicer lepo skrbeti, a marsikdo se prenagli. Maksa ni doma, je pa v tem Blejskem jezeru še kar precej somov, ki imajo zelo dobre možnosti, da postanejo maksi. Svet se spreminja, tudi ljudje se menjajo, a ta, ki ga ustvarjamo skupaj, v resnici ostaje enak.